Nekje v brezkrajnem in zagonetnem vesolju se vrti drobna, a izjemna majhna pikica, pravijo ji Zemlja. In nekje na tej pikici se nahaja majhna deželica, ne tam, ne tam. Tam je. Pravijo ji Slovenija. In v tej deželi je majhen kraj, tam ne, ga vidite. Bistrica ob Sotli. In od tam vejo čudne reči. Došli v Bistrici ob Sotli. Na prvi pogled ta kraj ni nič drugačen kot katerikoli drugi manjši slovenski kraj. Bog je življenje samo, življenje srme, življenje res. Obdaja nas čudovita narava, vse naokrog, hribi, doline in reke, pa zeleni. Imamo pa tudi vse ostalo, kar je potrebno za normalno življenje. Tri cerkve, ki skrbijo za našo duhovno rast, pa Kunšperski grad, oziroma kar je od njega ostalo, nekaj kužnih znamen in križev posejanih na okrog, pošto, banko, dve trgovini, od katerih ima ena tudi košarkaško in nogometno igrišče, pa sedež občine, kajti seveda nismo edini kraj za 1500 prebivalci, ki je hkrati tudi občina, saj ne v Sloveniji, imamo salon pohištva, bencinsko črpalko z lastno telefonsko govorilnico, kasilski dom, zdravstveni dom, kulturni dom. Imamo šolo in dva vrtca, pa tovarno, ki jim daje kruh mnogim in gotovo več kot en transformator. Ne smemo pa pozabiti tudi štiri gostiln, ki so priljubljeno in pomembno shajališče vseh. In v eni izmed njih se je dogaja tudi naslednji pogovor, ki govori o nekem drugem bistriškem prostoru. Zakaj glih tada je se žal, se nabavil biljard, se nabavil pijačo, se zapufal za ozvočenje? To so glih te vsih historiki, ko bi radi pri vsaki stvari fakti zgodbo, pa bolj ima kura za zgodbo. No, zdaj se pa razgovor. Mi smo ga pili, ne, nam je bil tu žur, to ni zmena zgodbe, to ni zmena vizije, da, to je zupa je bil še te herci grupa i to. Vido, zdaj idem ste začela, kaj ste Vido delali? Jaz nisem neč kaj veliko. Zrihali ste pa spravili, ne? Zdaj, da smo pripravili Petru pa Natalijo, da so pospucali. Ej, bolje posneš pizza, ko greš rad. Dej, povej prvi koncert, no, kada je bil. Prvi koncert? Kdo je bil? Kaj povej? Jo, jaz sem nekaj. Dežurni krici, ali kaj so mi povej? Lažeš. Se špilo. Ja, kaj miš, da se spune, gdje mi je prvi koncert. A ja, mamo, lako mi daš na en kapa, miš, da se ne spune. Ne postavim tule, ne bom šel sra tule. Če bi, ja, bilo je, to pa je naš prvi špil, enen izmed prvih bija. Vse kakor stari, ej, enen izmed prvih špilov, ne. Kaj pa meni ne je najbolje, ne? Spominjo stolo. Pa so bili sami Bistričani, ne, adijo. Bistričani, pa Bistričanke. Stari moj, vsečno. Celo snemaš, ali kaj, ne, najebatno. Ja, poglej. Pa ne, ej, ne moriš tega, no, posnej. Za kaj ma tudi delam, tudi? Gremo rezat. Ej, ne, no. Ej, skrit puca. Kako skrit puca. Ne, zdaj pomeli eno fotko, tako da zdaj pa vsi pred dve sejo, da posnemamo tudi. Človek, ko se postav, ra. Ja, se zresne, ne? Se zresne. Ko se postav, to je v bistvu, jaz mislim, da je staranje, če lahko rečemo pozitivno,
Ni pozitivno. Slabo je. gremo se uno vdajo. Hvala. Male skrivnosti, veliki. Ne. Mislim, mladost je nekaj lepega. Vedno moram se nekaj zgubljaš, sam sebe. Zoriš, na kurs, ko stari jačman. Ko si tam. Predstavil vam bom, kako bom jaz naredil mineštro na bistečanski način. Soko leto. Pa doček nemo hin, doček da še strune pele. Tas! Ušli v Bistrico, je tak? Rabi mu malo vode. Ne, no. Rabi mu enega modreca. Imamo Uroša modreca. Modrec, jaz! Posnemi njega. Pa jaz modrec, sam. Sam. Imamo vse sestavine za študentsko pašto. Oh, klub na tu. Na klub skromnosti ustanoviteljev smo vsi saj malo ponosni na. Tu so nastopili denimo Demolition Group, Ana Popedan, dostikrat dežurni krivci. V okviru mladinskega društva, ki vodi ta klub, pa tudi Psycho Path, Res Milius in Zlatko Kavčič, videli pa smo še mnoge manj uveljavljene bende, ki so pustili pečat svojo kvalitetno glasbo. In brez dvoma je prav to inspiriralo mnoge izmed nas, da smo začeli z ustvarjanjem lastne muzike, ki je pripeljalo do razvoja štirih bendov. Izdali smo skupno ploščo, imenovano Rock, in njen idejni vodja, Manuel Šterlek, po naše Korla, je povedal, kaj je namen te plošče. Jaz sem želel z tem projektom Rock, ne, da bi Bistrica in bistrčki bendi končno dobili svoje posnetke, svoje plato, ker v zadnjih letih, ne, zadnjih 7-8 letih se je to marsikaj zgodilo. In napisano je bilo ogromno dobrih komadov, dobre muzike, ki pa pač zaradi trenutnega stanja ali pa apatije, ne, v rock'n'rolli ni šans, da bi bili posneti, ne, ni nekajnega zanimanja komercialnega in zato smo se pač odločili, ne, da bi se tega mogoče lotili sami, ne, in probali potegniti največ z tega ven.